Lep pozdrav, sem Gašper Rifelj in vesel sem, da bom letos prvič sodeloval na dobrodelnem koncertu Klic dobrote. Zapel bom pesem Vrača se pomlad ob spremljavi vojaškega orkestra. Zelo se veselim družbe z vami, zato nas glejte 29. novembra. Lepo se imejte do takrat. Nasvidenje. Prazen hrup se razgubi, tiha pesem pa zveni v prostor in čas. Letijo leti.